se danas trenutno ne vidi, čeprav ga vidite. Vidi se le po noči, takrat ko je mlaj in v dnevih okoli maja. To so baje dve zvezdice, ostanek oziroma zadnji zvezdici majega repa na prijetnem nebu, ki si ga lahko ogledamo vsak večer in vsak jutro. In te zvezdice niso samo zato tam, da bi svetla, ampak zato, ker imajo posebno znamenje, posebno pomen. Pomenijo marsikaj in prinašajo nam srečo in radost in uspeh za 24 ur. Ambo Boško. Na svet je moder, zelene dni, vse barve požrla je modrost, ki se le zdi. Na svet je moder, zelene dni, vse barve požrla. Prvo, ko smo začeli špilati, smo bili kar dosti svojstveni. Smo bili bolj, po eno obdobje smo začeli demolično poslušati kot biki, ne? Pa smo malo vplivali na nas, mislim, kar dost, ne, v bistvu smo prevzeli to, ta način igranja, ne, take rife in pač določi take forme, bolj enostavne, ne. Ko smo pa sami prej, na začetku smo pa bolj komplicirali, ne, vedno smo komplicirali, ne, lahko rečemo. Zdaj smo pa, vmes smo imeli še eno obdobje, ko smo kar te tule smo poslušali po biki tudi, ne. Tudi se pozna na tele, na tam uroki, ne, malo mogoče. Smo bolj take ritme lomni že. Zdaj pa delamo spet se mi zdi bolj tako na začetki, ne, bolj svoje. Tisto, ka, da ni nekih, da sem čutil nekih vplivov, ne. Te trije komadi, ko so na roki, so bili naredni po ognju, po plati ogen, ampak v tem cajti smo imeli tudi malo manj vaj, malo smo se videvali, šli smo, druge stvari v muziki so nas začele zanimati, drugačna muzika in smo začeli ustvarjati drugačno muziko in te trije komadi bi izveseli. Ker ne gre v kontekst tem, kaj delamo zdaj, drugačni so ko ogen in tam na rok pa pašejo pravno me pršlo, da so zabeleženi, ne? Zdaj že lep cajt, se mi ne zdi kvaliteta muzike, da je muzika kvalitetna, če je zelo dobro odšpilana, oziroma da je tehnično dovršeno odigrana, ne? Ampak je kvaliteta muzike v tem, kaj ta muzika nosi seboj, ne? Tisto energijo, oziroma tisto inovativnost, ki so ljudje, ki izvajajo, sposobni dati sebi, ne? To tako, da, ne vem, ko en paradajz, ko ga kupiš tam na tržnici sred zime, ko je na vodi vzgojen, pa v bistvu ful je hibriden, ful je hitro zrasel, nima pa okusa, ni pa dober, ne? On, ko ga pa na vrti posadiš, pa je ful okusen, pa si ga ti vzgajal, pa je dober, ne? Je, najbolj mi je všeč to, da si edino tam lahko svoboden, ko ne vem kdo, ne. Totalno svoboden, če ti paša, ne. Vlasti prenosiš, kaj češ, ne, v bistvu. Si bolj svoboden, ko kjerkoli. Mogoče, če greš takle na trening ležat, z eno popudne si tako svoboden, ne. Največja vrednota življenja se mi zdi, ne. Ta svoboda, da na enem področju se nekaj si najdeš tam in tam nadjedaš, kaj ti paša, ne, to se mi zdi zakon, ne.